Predlagam, da preden začnemo z sedmo redno sejo, 18 navzočih, ugotavljam, da občinski svet je sklepčen in lahko prične za delom. Najprej preidemo na obravnavo zapisnika 6. redne seje in pa 16.9.2019. Odpiram razpravo na sam zapisnik. Jo ni, jo zaključujem in prehajamo na potrditev skrajšanega zapisnika 6. redne seje občinskega sveta občine Litija. Dajmo navzočnost. Osemnajst navzočih svetnikov, kdo je za potrditev, prosim, modre kartone. Tudi 18 za, nobenim proti, soglasno. Tako je zapisnik potrjen in prehajamo na obravnavo dnevnega reda 7. redne seje, točka 1, odlok o spremembah, odlok o javnem redu in miru občine Litija drugo branje. Točka 2, odlok o ustanovitvi organa skupne občinske uprave med občinskim inšpektoratom in redarstvo občin Dol pri Ljubljani, Litija, Šmartno pri Litiji, prvo branje. Potem pa predlagam, da je točka 3, informacija o stanju družbe Ceros d.o.o. Zdaj to gradivo ste dobili sicer v petek, vendar je to gradivo že tudi obravnaval v sredo odbor za infrastrukturo in že takrat sem samim članom odbora predlagal, da ocenujem tudi glede na pobude, ki so bili na prejšnjih sejah, da to poročilo damo na tokratno sejo, tudi zaradi tega, ker je nekaj manj točk, decembrska seja bo bistveno bolj obsežna. Mi bomo tudi obravnavo rebalansa proračuna za prihodnje leto in se mi zdi, da imamo danes malo več časa, da lahko se posvetimo tudi tej temi. Zato predlagam, da je to točka 3. Tem pa naslednje točke, točka 4, poročilo v delu Javnega zavoda Osnovna šola Litija za leto 2018-2019. Isto potem točka 5, poročilo Javnega zavoda Oša Gradec. Točka 6, poročilo Javnega zavoda Oša Gabrovka Dole. Točka 7, poročilo o delu Javnega zavoda Glasbena šola Litija Šmartno. 8, kadrovske zadeve, 9, premoženjsko-pravne zadeve, 10 informacij o delu župana, podžupanja in podžupana in pa točka 11, vprašanje in pobude svetnikom. Dajem takšen dopolnjen dnevni red v razpravo. Dobro večer, hvala za besedo. Gospod župan ne bi v dnevnem redu, ampak mislim, da je prav, da opozorim glede na to, da ste nas seznanili na zadnji seji kolegija, da je kolega Jančar sedaj naprej neodvisni svetnik in mislim, da je prav, da bi se temu primerno tudi sedežni red izvedel pred nadaljevanjem seje, kajti iz informacij, ki smo jih dobili tudi iz medijev, je bilo pač ugotovljeno ali pa se ugotavlja, da nikoli ni bil član Desusa, da so bili tukaj zavedeni pač volivci, ki so ga volili, volivke in volivci, strani stranke Desus in da so bili dokumenti, ki so potrebni za kandidiranje, tudi pač podpisi njegovi ponarejeni, tako da menim, da sploh ni bil nikoli član pač svetniške skupine Desus in mislim, da je tudi nekorektno, da se še pojavlja v teh klopih. Hvala lepa. Gospod Kozdevčar, jaz predlagam, da za današnjo sejo se smo tudi napis spremenili, ampak da ne bi časovno zadevo se pravi obremenjeval, ali se lahko dogovorimo, da danes ostane sedežni red takšen, kot je, to naslednje seje se bom pa pogovoril tudi na kolegiju občinskega sveta. V redu, hvala. No, zdaj še mimo grede, jaz na začetku tudi še nisem predstavil na moji desni, vidite Ivana Matijeviča, novega direktorja občinske uprave. To tudi jaz nisem naredil. Na moji levi pa vidite, da je danes prazen mest, pa še nimamo zasedenega mesta občinskega pravnika. Matija Habenja se v tem času, na žalost, seveda zapustil.
Mislim, da smo v zaključni fazi, smo zdaj postopka izbere novega pravnika in verjetno lih še na decembrski seji še najbrž ne bomo moč, da bo z nami v potem začetku prihodnega leta, pa če bodo postopki šli do konca, ustrezno pa lahko že. Toliko, no, še za dodatno informacijo. Tako da, zdaj, če ni več razprave o dnevnem redu, prehajamo na odločanje o dopolnjenem dnevnem redu, gotavljamo na vzočnost. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 na vzočih. Kdo je za dnevni red? Prosim, če pride malo red po tom. 19 za, je kdo proti, tudi ne, pa onda sprejeta. 18 glasovi za in nobenim proti, je dnevni red potrjen. Tako prehajamo na točko 1, to je odlok o spremembah odloka o javnem redu in miru. Pa bi kar prosil direktorja, gospoda Matijeviča, za uvodno predstavitev. Pravljeni še v mojem imenu, bom nakratko predstavil ta odlok, ki je bil trenutno obravnavan na vseh odborih v prejšnjem tednu. Pred vami je dopolnjeno gradivo z zadnjimi pripombami odbora za statut in pravna vprašanja. Gre za nek tehnični oziroma nazadnje se je popravila ena napaka v samem predlogu. Sicer so se dve številke zamenjali, prejšnja osma točka je dejansko deveta in pa člen, ki je bil označen z devetim členom, je zdaj drugi člen. Nakratko bi samo pojasnil, da so v fazi obravnave tega odloka prišle različne pripombe, tudi v prvem branju strani občinskega sveta. Te pripombe smo v veliki večini upoštevali, v nasprotnem primeru pa smo podali nek obrazložitev, tako da jaz ocenjujem, da je ta odlok primeren za obravnavo in potrditev. Predvsem smo bolj natančno določili, katere domače živali je prepovedano oziroma je dovoljeno vzrejati v urbanih naseljih. Dodali smo bolj terminološko opredelitev pri prepovedi kop, prejšnji oziroma trenutno še velja prepoved, ki govori, da je prepovedane kopanje živali v potokih, studencih in podobno. To smo bolj opredelili, tako da zdaj je prepovedano umivanje živali s čistilnimi in podobnimi sredstvi. Tretja točka oziroma deveta točka sedmega člena pa govori o gnojenju, kjer smo pa tudi, bom rekel, tako opredelili zadeve, da se zdaj natančno ve, kaj je prepovedano oziroma da bo omogočen namen, ki smo ga s tem členom želeli doseči. Toliko z moje strani, tako da odpiram pa razpravo. Tudi ni želje po razpravi, jo zaključujem. Prehajamo na odločanje in sprejem naslednjega sklepa. Občinski svet občine Tija sprejme odlok o spremembah odloka v javnem redu in miru v občini Tija v drugem branju. Gotava navzočnost. 20 navzočih, kdo je za, prosim, če dvignem modri karton. 18 za, kdo proti? Ne. Dan, da je 18 glasovi za, nobenim proti, odlok sprejet. Prehajamo na točko 2, to je odlok o ustanovitvi organa skupne občinske uprave, Dol pri Ljubljani, Litija in Šmartno pri Litiji, Prvobranje. Heleno Kozlevčar, vodijo skupne uprave za vodno predstavitev. Izvolite. Lep pozdrav vsem skupaj. Razlog za sprejem novega odloka o ustanovitvi skupne občinske uprave je obvestilo občine Ivančna Gorica
o nameravanem izstopu iz organa in sicer z dnem 31. decembra 2019, kateri sklep je bil sprejet tudi na njihovi seji občinskega sveta 20. junija. Ker gre za spremembo več kot tretjino členov sedanjega odloka o ustanovitvi skupne občinske uprave, je bilo ustrezneje poseči po novem odloku namesto, da bi naredili novelacijo zdajšnjega. Poglavitne spremembe odloka so sprememba naziva zaradi odhoda ene občine, nalogam inšpektorata in redarstva se dodajo naloge področja prostora v delu, ki se nanaša na urbanizem. Spremeni se delež financiranja organa skupne občinske uprave, tako da se po novem sredstva zagotavljajo v deležu glede na število prebivalcev in sicer Dol slabe 23%, Litija slabe 57% in pa Šmartno pri Litiji slabe 21%. Dodane so tudi določbe, s katerim se urejajo medsebojna razmerja v primeru izstopa ene občine iz organa skupne občinske uprave. Pravice in dolžnosti delodajalca po novem izvršujejo župani vseh občin ustanoviteljic oziroma vodja organa na podlagi njihovega pisnega pooblastila. Opozoriti je potrebno tudi na sprejem novele zakona o financiranju občin iz leta 2017, kateri spreminja način sofinanciranja skupnih občinskih uprav z namenom krepitve medobčinskega sodelovanja in s tem so zaostrili pogoje sofinanciranja stroškov organa občinske uprave strani državnega proračuna. Po 1.1.2020 bo občina upravičena do sredstev državnega proračuna za sofinanciranje nalog v višini 30% v prejšnjem letu realiziranih odhodkov njenega proračuna za sofinanciranje skupnih občinskih uprav, če bodo v organ vključene najmanj tri občine, za katere se bo opravljala najmanj ena naloga. Za vsako dodatno nalogo izmed naborov področjih iz zakona se višina sofinanciranja poveča za 5%. Po nalogah, ki jih sedaj opravljamo, pomeni to za našo skupno občinsko upravo 35% sofinanciranja iz državnega proračuna. Pogovori tečejo v smeri, da bi v drugi polovici leta 2020 v skupnem organu zaposlili tudi urbanista in bi tako razširili nabor nalog še za področje prostora, kar pomeni dodatnih 5% sofinanciranih sredstev iz državnega proračuna in bi bilo na koncu 40% sofinanciran delež. Medsebojne pravice, obveznosti in odgovornosti, ki niso urejene v tem odloku, pa občine uredijo z medsebojnim dogovorom. Kakšne bodo finančne posledice zaradi izstopa občine Ivančne Gorice iz skupne občinske uprave? Na občino Litija odpade večji del sofinanciranja stroškov dela organa, po drugi strani pa zaradi ene občine manj, pričakujemo tudi manjši obseg stroškov poslovanja, tako da znatnih dodatnih obremenitev ne bi smelo biti. Pričakujemo pa tudi od odhajajoče občine, da prevzamejo enega radarja, ker s tem se bo obseg dela v našem skupnem občinskem organu znatno zmanjšal. Toliko z moje strani. Lep pozdrav vsem skupaj. Hvala za besedo, župan. Odbor za finance je obravnaval navedeni predlog odloka o skupni občinski upravi. Predlaga občinskemu svetu, da jo v tem besedilu, kot je predložen, tudi sprejme. Člani odbora so imeli sicer nekaj vprašanj, pomislekov, vendar mislim, da bo predlagatelj to do drugega branja preveril oziroma dodatno obrazložil. Predvsem to, glede na to, da bo občina Litija, glede na to, da ima tudi največ število prebivalcev, da bo tudi finančni delež pravzaprav najbolj bremenil občino Litija, če bo seveda tudi pri delu tega urbanista, kot je predlog za naprej, če bo pač tudi ta urbanist več svojega delovnega časa namenil občini Litija. Mislim, da je že tudi v odloku, kar smo videli v tem predlogu, napisano, da dejansko se tudi obseg del
zaposlenih smatra glede na število prebivalcev. Tako da mislim, da je to že zdaj jasno, da niti ne rabimo dodatne obrazložitve. V glavnem, odbor za finance predlaga občinskemu svetu, da sprejme navedeni predlog odloka. Jaz moram samo to krečno, ker ni nobene razprave. Zdaj v Šmartnem je bilo prvo branje že upravljeno. Tam je bilo kar nekaj pripomb na področje dejavnosti urejanja prostora kot skupne naloge. Mi bomo zdaj v tem času še enkrat preverili to možnost na ravni vseh treh občin, tudi na kakšen način bi odpravili določene dileme, ki so se sicer pojavile in to zadevno potem pripravili predlog odloka do drugega branja. V redu, prehajamo na odločanje in sicer sprejem sklepa. Občinski svet sprejema odlok o ustanovitvi organa skupne občinske uprave Dol pri Ljubljani, Litija in Šmartno pri Litiji, prvo branje. Ugotavljamo navzočnost. Navzoče, kdo je za? Prosim, če dvignem modri karton. Tudi 21 soglasno. Hvala lepa. Tako je z 21 glasovi za in nobenim proti. Tudi ta predlog odloka sprejet. Zdaj prehajamo na naslednjo točko, to je že razširitev dnevnega reda, se pravi informacija o stanju družbe Ceros. Med nami tudi direktor, gospod Enes Rakovič, ki ga lepo pozdravljam in seveda tudi prosim za predstavitev stanja. Hvala lepa za besedo. Najprej lep pozdrav vsem svetnicam in svetnikom. Jaz bom predstavil poslovanje družbe z vsemi kazalniki, ki so za prvo obdobje januar, september. To predstavitev sem že tudi predstavil na odboru, tako da bi zdaj, po samem podjetju, kot veste, obdelujemo več vrst odpadkov, tako da obdelava odpadkov v letu 2019 za obdobje januar-september. Tretnega nimam signala, bom, če lahko stopim, če vam je prav, stavim bolj. V letu 2019 smo obdelali okrog 9.451 kg ali pa 9.500 ton odpadkov. V prvih treh mesecih smo še pred povišenjem cen obdelovali tudi odpadke za vse komunale s strani Nove Gorice. Tako da obdelujem, to je prvi največji obseg dela, drugo so kosovni odpadki. Kosovne odpadke obdelujemo samo za zasavske občine, kjer smo jo približno 800 ton že obdelali, nekje do konca leta je pa napoved 1000 ton. Potem obdelujemo tudi za zasavske občine tudi biološke odpadke, kjer je na letnem nivoju nekje okrog 3000 do 3200 ton, trenutno smo na 2739 ton, kar je čisto v planiranih količinah. Ker pa z odlokom, ki je, mislim, z odlokom z spremembo cene, smo prenehali sodelovanje z komunalami Nova Gorica. Seveda je s tem posledično tudi glede na obseg zmožnosti poslovanja podjetja, je tudi prišlo do zmanjšanja količin, kar pomeni, da je bilo premalo količin za eno izmeno, premalo količin za dve izmene, pa malenkost preveč za eno izmeno, zato smo pristopili k iskanju novih možnosti dela, kjer smo pridobili še obdelavo mešane komunalne embalaže, kjer smo kot podizvajalec za
podjetje Kostak obdelovali mešano komunalno oblažo vseh zasavskih občin. To smo začeli z majem in tudi še naprej nadaljujemo. Trend seveda je nekje v maju, je največ teh odpadkov, se vse skupaj začne, potem pa malenko stagnira, ampak nekje okrog 230 do 250 ton se nekje na mesečnem nivoju gibajo te odpadke. Čisti izid iz obračunskega obdobja, seveda prvi trije meseci so bili še krepko v negativnem stanju, ker je bila cena še bistveno nižja, še tista cena, ki je bila 89,77 in ni odražala možnosti poslovanja glede na prihodke in stroške, ki so bili in tudi količine, ki so bile, so pa ta minus še bolj dal. Tukaj bi ta minus lahko bil še večji, ampak smo že mi prej sprejeli ukrep, da se je za 50% že znižal dostava odpadkov z strani Nove Gorice. Z mesecem julijem smo začeli pa tudi še določene druge aktivnosti, ki prej niso mogle biti, to se pravi pridobitev tržne dejavnosti. Tržna dejavnost se je lahko šele začela, ko smo uredili odlagalno polje do te mere, da smo ga lahko začeli tržno sploh ponujati. Se pravi, da mi tukaj lahko odlagamo še tudi stabilizirane težke frakcije od drugod, to pa imamo približno tudi v elaboratu, ki smo ga v mesecu maju, v mesecu aprilu sprejeli, je tudi na tem delu tržno, da lahko nekje tam okrog 500 ton odložimo dodatnih odpadkov na odlagališče Unično. Prihodki in stroški po mesecih, seveda ta mora biti, če pogledamo prvi del, čisti prihodek od prodaje, se vidi trend, da je, so prihodki naraščajo in tudi napoved za oktober je še boljša, kot je september, julij, avgust in tukaj smo že naredili 30 do 40 tisoč evrov pozitivnega izida glede na poslovanje s prodajo in tudi z stroški. Seveda tukaj smo pa tudi omejili stroške, ki so ključni del poslovanja podjetja. Če želimo ohraniti stabilnost podjetja, moramo primerjati vedno prihodke in stroške in tako da se tukaj vidi pa, da so stroški padajo, seveda redni stroški so, ampak jo pa samo tiste, ki so zelo nujni in potrebni za stabilno poslovanje podjetja. Izkaz poslovnega izida po mesecih je, ko se tudi v tistem grafu poslovanja vidi, z vsemi prihodki, odhodki in kakšno je stanje pozitivno in te meseci rdeči so negativni. Mogoče lahko potem še v razpravi, če bo kdo imel kakšno vprašanje, lahko tudi. En izmed večjih izzivov v samem podjetju je, ko so bili že tudi v preteklih mesecih obveščeni so te zaloge RDF-a, čeprav imenujemo ga RDF, tudi jaz sem ga tukaj poimenoval, zato da bo lažje razumeti, kaj želimo povedati, ker v bistvu je to samo lahka frakcija, RDF je pa že gorivo. Na Cerozu je bilo konec lanskega leta 7718 ton zabeležene zaloge te lahke frakcije na območju Ceroza, kar tudi bremeni samo podjetje s stališča okoljevarstvenega in tudi požarne varnosti samega podjetja. Potem se je še, dokler se ni cena dvignila in lahko začeli delati tudi druge poslovne izzive, da smo
prišli do pozitivnega stanja, so se zaloge še višale. Od junija naprej smo pa že poleg vse redne proizvedene lake frakcije, ki smo jo oddali naprej na predelavo za gorivo, tudi oddali še približno okrog 240 ton te lake frakcije iz zaloge, ki jo imamo na območju Ceroza. Tako da je zdaj trenutno stanje 9424 ton. Je pa zdaj v zadnjem mesecu tudi na kompletnem slovenskem področju prišlo do velikih težav iz tega naslova, ker je država nima dovolj notifikacij za izvoz in tudi sami predelovalci lake frakcije v gorivo imajo oteženo delo, ker je Madžarska zaprla mejo za izvoz. In investicije v mi smo pripravili plan investicij, ki so nujno potrebne za tehnično in obratovanje podjetja, kar smo tudi sem pripravil program operativnih investicij za letošnje leto, ki se bojo počrpali iz najemnin od julija do konec leta. Najbolj pomembno je to, kar nas tudi zavezuje preko OVD-ja in tudi direktive inšpektorata in ARSO ter Ministrstva za okolje in prostor. Se pravi, mi moramo nujno narediti zaradi povišanih vod, ki so prisotni na odlagališču, izdelavo raziskovalnih vrtin za potrebo identifikacije, vodotesnostni plasti podzemnih vod. Ta del je bil že preko javnega naročila izveden in tudi naročen, kar jutri začnemo z prvimi zakoličbami in z delo teh piziometrov. Drugo je nadgradna čistilna naprava, ki je povezana tudi z vsem tem. Naša čistilna naprava je v poprečju nekje okrog 50 kubikov v poprečju, govorim tudi tiste dneve, ko je manj dežja, pa ki so bili sušni, pa potem, ko pride do teh večjih padavin, se nam nekje 50 kubikov, mi imamo pa na razpolago 33, tako da zdaj delamo na teh, da bi čistilno napravo dvignili s kapaciteto za 20%, pa še z legalizacijskim bazenom, ki je prečistilno, da bi lahko obladovali te vse te vode, ki pridejo na čistilno napravo. Te vode so vse izcedne, ki so onesnažene in jih moramo očistiti s 3-stopensko reverzno osmozo. S tem je tudi povezana prva faza zapiranja odlagališča drugega in tretjega odlagalnega polja, ki bomo zaprli določen volumen teh odpadkov, da se bojo še te meteorne vode iztekale v meteorne kanale in posledično mim čistilne naprave, da bomo imeli manj dotoka na čistilno napravo. Oljelovilec je po direktivi, ki moramo dobiti, da dobimo soglasje za obratovanje odlagališča Neža za gradbene odpadke, ga moramo zamenjati, ker je prišla vmes direktiva, da ne sme biti več oljelovilec za bypassom, ampak samo brez. In še zadnje je montaža dožirnega traka za kovine, je pa čist iz operativnega, pa boljše učinkovitosti proizvodne, ker je tukaj preveč manipulativnih del in stroškov, ki bi pokrili v dveh, treh mesecih to investicijo za ta trak. Če pa pogledamo zapadle obveznosti na dan 30. september, je seveda največje dve postavke so, to je tista zaloga RDF-a, ki ga imamo na okrog odlagališča, je ocenjena po ceni 130 evrov, ker je bila taka ocena vredena skupaj z revizijo za zaključek lanskega leta, je ocenjena 1.225.000. Mi smo seveda, sam podjetje je bilo vsem občinam dolžno za najemnine in ta zapadnost na 36 je 1.384.000, kar je bil predlog podjetja, da se naredi konverzija teh zapadlih terjatov. Dobavitelje smo jih imeli v podjetju
če 600 tisoč evrov v konci junija, katerega sem jaz prevzel, podjetjih je bilo še okrog 430 tisoč evrov, nekako smo se dogovorili, bilo je 35 upnikov in smo se že v tem času v 4 mesecih spravili na 190 tisoč evrov in samo na 7 upnikov, ostale smo poplačali iz rednega poslovanja CERO, tako da nismo obremenili s tem naslovom občin. Seveda tudi Rente, kaj je smarno kot lokacija, kjer je CEROS postavljen, je tudi ni bilo v preteklosti plačevanju rente za 138 tisoč evrov. Mi jo zdaj redno plačujemo mesečno po pogodbi, ki jo moramo narediti. Seveda je pa tukaj zdaj še tudi ena zelo velika težava, ki jo imamo skupaj z lastniki. Mi smo še tudi danes za župani sedeli, mislim, da moramo vsako leto dobiti izjavo za nadaljne obratovanje, da nam Ministrstvo za okolje, prostor in naravo odobrita obratovanje po OVD-ju in moramo dati izjavo o vseh tokovih. In tako, da smo danes že izjavo naredili, vse občine, vsi župani so to izjavo podpisali, vendar občina Trbovlje tukaj še ima vedno svoje mnenje in niso uredili. Jaz sem danes jih še tudi obiskal, malo pred 4 ure sem končal s sestankom na občini Trbovlje in so mi dali še, da bojo do jutri dali odgovor, kaj bojo naredili. In seveda, kot ste vsi seznanjeni tudi strani vašega župana, da želijo Trbovlje izstopiti in tukaj imajo zelo velike pomisleke. To je bilo, bom rekel, z moje strani vse. Hvala lepa za posluh in seveda sem na razpolago še za vsa nadaljna vprašanja, ki jih imate, ki niste zasledili v mojem poročilu. Hvala. Lep dobro večer, spoštovane, spoštovani. Ja, ta točka dnevnega reda je uvrščena na pobudo odbora, to pomeni jaz kot predsednik odbora sem izdel, da je dobro, da odbor to se seznani in tudi hvala županu, da je to točko potem uvrstil na dnevni red občinske seje. Kot vidite, je stanje zanimivo, dobro, optimistično. Mislim, da je dobro, da smo danes to točko se seznanili, čeprav v prvem dnevnem redu župana te točke ni bilo gor. Ampak, kakorkoli bomo racionalno razmišljali o vsaj v našem odboru, moramo vedeti, kakšne so stanja v CEROS-u, ker nastavno se nam moramo zmeriti na neko zalogo obremenjevati. To pomeni, zdaj vidimo, da stvar nekako teče, pohvalno in smo bili zelo zadovoljni z poročilom novega vodstva. Mislim, odbor je bil velikrat, moram reči, vključno z mano, kritičen do prejšnjega direktorja. Prejšnji direktor, če vam je znano, je zagovarjal širitev, to pomeni večjo število občin, cenejši stroški. Zdaj, če danes razpravo vzamemo v precep, jaz mislim, da smo tudi na odboru zelo dobro, dolg časa govorili ravno o tem, da v bistvu ni ravno to, da v bistvu z večjo število občin dobimo nižje stroške, ampak z boljšim organiziranim delom, z bolj racionalnim občutkom in tudi, če ste gledali zapiranje drugega in tretjega, mislim, da je pa zmanjševanje čistilnih stroškov in vseh ostalih, je podatek zelo zanimiv. Tako da jaz bi vsaj v okviru tega rekel to, da RDF je seveda še zmeri po mojem strošek, najemnina občin po mojem bo čakalo, tako je tudi odbor ugotovil, pomislek vsi skupaj smo pa imeli seveda z tem, kako prepričati Trbovlje, ne? Če Trbovlje še ne bo zmeri verjelo v to, da je ta sanacijski oziroma načrt sanacije CEROS-a dober, potem imamo tudi mi občinski svetniki, tudi v odboru smo rekli še zmeri pomislek, čeprav v prihodnje mislim, da se da to stvar speljati, da ne bo strošek saj, če ne, ko preko večji, saj enak. Tako da odbor daje pobudo, da se ta stvar še zmeraj spremlja in da tudi racionalno iz vseh možnih nadzorov, ki jih ima občina, gleda, kako ta stvar deluje. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Član skupščine CEROS-a sem od maja dalje.
Rad bi poudaril, da en izmed ključnih momentov boljšega poslovanja družbe je seveda poleg dviga cene tudi odstop prejšnjega vodstva in imenovanje novega vodstva. To govorim z tega stališča, ker je sedajšnje vodstvo veliko bolj kooperativno in kompatibilno z občinami ustanoviteljicami. Skupščina, takrat, ko sem jaz prišel noter, je sprejela po imenovanju novega direktorja nekaj osnovnih nalog in ciljev in seveda tudi ukrepe, katere je treba izvajati, če hočemo, da pride družba v boljšo kondicijo, kot je bila. Jaz bom na kratko povedal samo ene par ukrepov, katere je postavila skupščina in seveda rezultat tega je tudi bila današnja, delno tudi današnja predstavitev samega poslovanja družbe. Treba je povedati, da ti ukrepi, ki so bili postavljeni, so nekateri že izvedeni, nekateri so stalna naloga, neka malenkost od teh ukrepov je pa še za izvest. Na kratko, bilo je v osnovi 9 ukrepov. Prva, ki je zelo pomembna, rešitev upniških zadev, se pravi razgovor z upniki, predstavitev mesečnih finančnih poplačil. Seveda, tukaj je ukrep pomemben, da se z občinami dogovori o možnem poplačilu strani CERO za iz naslova tržnih dejavnosti in pa priprava samega predloga izplačil glede na upnika in pa seveda glede na višino dolga. Druga zadeva je bila dogovor o porabi sredstev z naslova najemnin v investicije. Tukaj so bili predvideni ukrepi, seveda, ki so bili nujni in so tudi pereči. Priprava projekta, začetek zapiranja drugega odlagalnega polja, vzpostavitev čistilne naprave za povišene dotoke iz sednih vod, ugotovitev izvedbenega stanja po plazu na odlagalnem polju. Tretji ukrep, kateri je bil naložen novemu vodstvu, je priprava predloga oddaje zalog lahke frakcije iz okolice podjetja. Najprej bilo treba seveda narediti tudi ustrezno, kot ukrep ustrezno oceni, glede finančnih zmožnosti, mesečnih količin, pa seveda, kar ni nepomembno, usklajevanje inšpekcijskih zahtev. Četrta točka, priprava pravne podlage iz naslova javnih naročil za sodelovanje s partnerji, seveda pridobitev, kot ukrep pridobitev pravnega mnenja, soglasja, izvedba javnega naročila. V peti točki priprava ocena glede na kapacitete odlagalnega polja. Tukaj je bilo seveda izvedba geodetskih meritev, prostih volumnov po premetu odpadkov, določitev natančnejših letnih količin, izračuni življenjske dobe in podobno. Šesta točka, priprava mesečnega poročila o stanju podjetja. Tukaj smo si zagotovili to pravico, da se poroča redno tako skupščini kot županom oziroma občinam ustanoviteljicam o stanju, tako da se lahko sproti reagira, vkolikor bi bila neka nepredvidena odstopanja. Sedma točka, prikaz poslovanja, podrobnega poslovanja, najprej seveda do konca leta je bil takrat postavljen in seveda zagotavljam, da se podrobno poslovanje prikazuje za vsakih 6 mesecev tudi v naprej. Potem priprava predloga konkurenčne cene za odlaganje odpadkov, ki bi veljala s 1.1.2020, vkolikor bi bile potrebne spremembe ali za povečanje ali za pomanjšanje cene, seveda za neke argumenti, ki morajo biti pravilno vrednoteni in izračunani. In pa seveda zadnja točka ni tako nepomembna, pa kljub vsemu, priprava dokumentacije za kazensko ovadbo. Kot vemo, v preteklosti je bilo v CERU nekaj nejasnosti, jaz v tem ne bom sodil, bilo pa je vodstvo naloženo, da se pripravi ustrezna dokumentacija, argumentira dejstva in pa priprava revizije poslovanja. Kot sem že na začetku rekel, večina teh ukrepov oziroma nalog je izvedenih, nekatere so stalne naloge, je pa seveda še pred skupščinom, pa seveda vodstvom in tudi ostalimi ogromno dela za dobro poslovanje podjetja. Hvala lepa. Ja, pred sem govoril v imenu odbora, zdaj bom pa govoril v imenu svetnika, v imenu občana. Meni je
že dolgo predtem bilo jasno, da prejšnjo vodstvo, če ste gledali vsa ta poročila in tudi neke kritike bo z moje strani izrečenih, saj v tem, da se ni nikoli razmišljali o nekih notranjih, ko preko rezervah, notranjem načinu dela, sprememb, to, kakor danes vsako gospodarstvo potrebuje, ampak je vedno prišel prejšnji direktor sem negor in govoril, da je treba podražiti. Prvič je govoril, če se dobro spomnite, ker danes tega tako izrazito jasno ni noben povedal. Ne. Infrastruktura je prevelika, ne. To pomeni predimenzionirana je bila deponija in ker je deponija predimenzionirana, moramo iskati nove občine in ko najdemo nove občine, se bo pač to vse skupaj uredilo. Ne. Tako je bil res, jaz mislim, da sem se kar dobro zapomnil in sem velikrat spraševal njega, pač meni je bilo to tako čudno. Ne. V bistvu, na konc konca so pa RDF frakcije, ki so se zaradi večjih števil občin kvečem nabirale, ne pa zniževale, to pomeni, da tukaj v tem ločevanju nisem videl, da bi se na konc pomagali Cerozu, da bi občani imeli cenejše smeti. Ceroz je zame čisto enostavno litijska slaba banka oziroma slaba banka občin ustanoviteljic Ceroza. To je slaba banka. Kako smeti deponirati, obremeniti potem gospodinstva? Gospodinstva bo rešvala napačne odločitve direktorjev in tudi nadzora občin, direktorjev, dveh direktorjev, takrat, mislim, na koncu bila dve, prvi eden, in tudi napačnega nadzora občin, tukaj notri smo imeli župana, smo imeli direktorja komunale, smo imeli predstavnike, ki bi lahko pazili na to. Če bi danes se to potopili, bi jaz zastopil, da pač smo imeli paniko brez veze, ne? Ampak danes vidite, da je načrt reševanja kar uspešen, to pomeni, če bi se to lotili mogoče kakšnih par let pred, bi bila ta slaba banka mogoče manjša. Ampak enostavno, ne, ko smo obremenili gospodinstva, se kar naenkrat najde rešitev. Ne. Imam zelo občutek, da je to enako pri kreditih, kot ga je država naredila. Ne. Zdaj, če grete gledati, koliko bomo mi zdaj dobesedno občani preplačali reševanje te slabe banke, te slabe deponije. Ne. To je zdaj tako, kot na državi enako vprašanje. Ne. Jaz mislim, da smeti niso tako nerentabilne. Rentabilno je po mojem samo gospodarjenje in v gospodarjenju jaz vidim, da brez nadzora, brez enega dobrega nadzora, ki bi ga izvajala tako vsaka občina posamezno, ne kar tisto. Ne. Saj, če pa slabo delamo, pravijo tako, ne, da pri zdravnikih zemlja pokrije, pri malarjih barva, ne, pri občinskih delovcih, če slabo delajo, pa občani plačajo. Ne. Mislim, te stvari se lahko zelo tako, ko preko posplošujejo, pa ne bi red to šel nedogled, ampak zelo blizu. In te sanacijski načrti, ko sem jih pred slišal tudi ne vem, iz strani podžupana ali pa iz strani tega, hočem reči, da bojo tukaj dobri, kakor bomo bili vsi skupaj pedantni. Red pomeni, da vsak, kakor vrže v kanto napačen izdelek, bi ga naprimer, mislim napačen vsebino, bi ga naprimer inšpektor kaznoval. Če so pa oni dobesedno gospodarili na robe in se bo to pokrilo z, ko preko, z barvo davkoplačevalskega denarja oziroma občanov, se pa nič ne zgodi. Ne. To pomeni ta kazenska ovadba, jaz sem že enkrat tudi govoril, da to, kar se dogaja dol v Cerozu je skoraj nemogoče, hodili so pač gledati vsi, če celo naš direktor komunale je bil časa tam, ker ko preko kar dosti močen, se hvala Bogu, če je zaradi tega, ki boš, se strinjam, da je dobro, če je to bilo, ampak smeti niso tako čist, bote videli, če ne bo tole dobro saniran, se bo kar hitro zgodil, da se bo v kakšni situaciji znali zgoditi, tako kot je bilo pretrečen, ne, ker me je ustrašil, zato drugače to razpravljam, ne, konkurenčna cena. Ne. Jaz iz strani podžupana bi rekel tako, ne, ceno smo dosti dvigali, zdaj ne bomo več dvigovali, bomo probali držati enako ceno, saj tukaj časa, dokler se ne bo izkazalo dobro gospodarjenje. Ne. Konkurenčna cena pomeni zmedi to, ne, da puščaš odprto, da če pač bo zmanjkalo kaj denarja, da prvo damo proračun, če proračun nima, potem pa občan. Jaz želim, da bo občina z vsemi svojimi možnostmi in tam, kjer je udeležena, skrbela, da ne bo prišlo do slabih naložb v smeti in da bomo davkoplačevalci oziroma občani v bodoče imeli vsaj za torek pregledne, transparentne stroške v okviru odvoza smeti. Od nas se zahteva, da ločujemo vsako vrečko, občino pa zadolžujem, da bo skrbela, da ne bomo teh vrečk plačevali in smeti brez veze. Hvala za besedo. Jaz bi imel glede na to poročilo, ki smo ga videli, eno vprašanje na temo. Tam ste prikazali, gospod, pozitivno poslovanje z dejansko je bilo prve tri mesece nekih 100 tisoč evrov minus ali nekaj čez, potem pa zadnje mesece nekaj 10 tisoč evrov plusa. Mene zanima, koliko je dejansko v tem, v
tem grafu doprinesla dvig cen gospodinstvom. To se pravi, vi ste omenili zgolj razliko pri odkupu oziroma pri prodaji RDF frakcij. To se pravi, koliko je dejansko ta razlika pri dvigu cen gospodinstvom. Zdaj, drugo vprašanje bi pa imel, zdaj tam na koncu ste prikazali tisto izjavo, kjer manjka podpis občine Trbovlje. Kakšni so pa sploh naslednji koraki, to se pravi, kaj se zgodi, če se jutri občina Trbovlje odloči, da tega ne podpiše, kaj se mi poraja vprašanje, kak naprej, oziroma kakšni so koraki, kakšni so postopki potem naprej. Zdaj, bi pa imel še eno vprašanje na samo občino praktično. Koliko vem, ena izmed občin, ki so tudi solastnica Ceroza, so se aktivno lotili tudi tega, da občani, da skrbijo za to, da pridelajo čim manj odpadkov, ne vem, pralne plenice, vrtcih in podobne stvari, a se takšna praksa planira tudi v naši občini. Hvala. Hvala za besedo. Če sem gospoda direktorja prav razumel, naj bi do jutri bil dokončen odgovor, kar se tiče Trbovelj, občine Trbovlje. Boste pač pojasnili, ali pa sem vas napačno razumel. Potem pa zanima me druga zadeva, ko ste predstavili, koliko terjatev imajo posamezne občine in naj bi Ceros predlagal konverzijo. Pa me zanima, če te to lahko malo pojasno, gre tukaj za lastniške deleže, da se povečajo, ali v kakšnem smislu ste želeli reči konverzijo. In pa predlagali ste tudi, da se v odlokih o proračunih za leto 2020 pripravijo v proračunih pač določena sredstva po deležih za odstranitev 6000 ton lahkih frakcij. Pa me samo zanima, to so te lahke frakcije, ki so že trenutno na odlagališču. In me zanima, ali se je vodila tudi evidenca o količini teh lahkih frakcij po posameznih občinah, ali gre tukaj kar direktno enostavno po izračunu po deležih ustanoviteljev posameznih občin. Kar menim, ukolikor je ta druga zadeva, kot vidim, so tukaj deleži, in pridemo do 100%, ima občina Litija 22% delež, pa me zdaj zanima, ali je dejansko 22% teh lahkih frakcij, ali jih je več, ali jih je manj, ne? Kar je zelo pomembno pri plačilu in zagotavljanju teh sredstev v odlokih o proračunu. Ne? Tako da mislim, da pri tovrstnih zadevah, ki se tičejo na količine posamezne občine, bi bilo potrebno spremljati tudi resnično količine, ne pa delež, ustanoviteljski delež posamezne občine. Hvala lepa. Jaz bi tudi pozdravil gospoda direktorja, da je pač tako nazorno in prijetno, v bistvu za nas prijetno, ker se pač stvari očitno izboljšujejo, predstavijo zadevo. Mi pa na tej temi mogoče dal eno vprašanje, ki se mi poraja zdajle na tekom tega poslušanja, koliko ene energije oziroma kakšna je strategija je v bistvu namenjena zaradi in pri vsakem posamezniku pri urejanju, se pravi, pri nas vsa posameznikih, ki dajemo smeti v pravilne koše, se pravi, koliko dela Ceros več, ker smeti niso pravilno ločevane, a je tukaj še kakšna rezerva. Je tukaj strani nas občanov oziroma na strani občine kakšna možnost, da to poskušamo preurediti. Se mi zdi, da pač premalj poudarka dajemo na to, da pač sicer ločujemo, ampak nihče ne ve, koliko resnice res ločujemo. Ker pač vsi vemo, da je ena kanta polna, pol pač vržeš v drugo. Pač taka je politika ali pa razmišljanje večina tistih, ki imajo pač preveč smeti. In jaz mislim, da je tega kar nekaj, tako da je zdaj primeren trenutek, da vprašam na licu mesta, kaj se dogaja v zbirališču. Pa koliko na drugi strani dela komunala, mogoče občina posredno na tem, da bi nekako pripeljala nas krajane oziroma občane k bolj izrazitemu ločevanju, striktnemu in morda celo nekemu, ne vem, kaznovanju, če rečem, ti smo, ki pač se tega ne drži, ker jaz mislim, da slej ko prej bo treba tudi v to smer delati, če pač nekdo meče odpadke na pačne koše, je to pač ne smisel.
Na nek način sem hotel sem to izkoristiti, ker imamo pač tega, mislim, imamo gospoda tle, ki nam lahko pove, kakšna je naša redoljubnost, pa se bom pač zahvalil za vprašanje. Hvala lepa. Hvala za besedo, pozdravljeni vsi skupaj. Zdaj bi vprašal direktorja, glede na to, da pač ne poznam toliko njegove zgodovine, kje ste prej delal, kje ste nabiral izkušnje, če se imate kaj od prej izkušenj z tega področja, potem me zanima, kako vam komunale, pač kako zbirajo, kako vam pripeljajo komunale posamezne odpadke, na kakšen način, ali je to vsaka komunala na isti način pripelja, ali kakšna kaj drugače, ali je to kaj bolj sortirano ali manj, kako vam to dovažajo, to me zanima nekako malo tako od torej različnih komunal. Potem pa minister je tudi pozval takrat pri obisku, ko je bil na CERUZ-u, k združitvi centrov za ravnanje z odpadki v postopkih pogajanja za ceno predelave odpadne embalaže, ki je namenjen energetski izrabi z namenom, da ta podjetja pač optimizirajo svoje stroške in lažje zagotovijo čim bolj ekonomično poslovanje. Pa me zanima, ali ste oziroma ali boste sodelovali s kakšnim centrom v tej smeri. Zanima me tudi, ali kakorkoli, ne vem, tvorno ali kakorkoli sodelujete pri novi zakonodaji oziroma kako sodelujete z ministrstvom za okolje. Zanima me tudi, kdaj se boste končno znebili vseh nakopičenih tistih odpadkov oziroma lahkih frakcij, kako ste izkoristili tudi razpis, torej razpis državni, ki je bil, kaj ste naredili na tem področju. In pa upam, da seveda glede na to, da je bila zakonodaja doslej na tem področju, kar se tiče regijskih centrov, lahko rečem, nikakršna, ni bilo sistemskega urejanja, tako da jaz upam, da se bo to uredili in da boste tudi vi tukaj tvorno sodelovali. Ne? Centrov v Sloveniji ni veliko, pa me zanima, kako to, kje med sabo sodelujete. Zdaj, rekel bi še to, da takrat, ko smo poslušali, kar je že tudi svetnik Gombač povedal, ko smo poslušali poročila prejšnjega direktorja oziroma razlage, utemeljitve, zakaj treba širiti CEROS, zakaj mora biti čim več odlagalnega prostora, da moramo čim več novih smeti dobiti, da je to posel, da je to denar, da je to treba širiti, da in tako naprej. Mi smo to seveda tukaj poslušali in tudi kupili. Ne? Potem, ko so bila poročila, so bila, kakršna so bila, ne? Očitno niso bili vsi deležniki seznanjeni z dejanskim stanjem in jaz upam, no, kakor ste tudi obljubil na odboru za infrastrukturo, kjer sem pač tudi o tem govoril, da se boste dejansko držali tega in skupaj z skupščino in tudi župani vsak mesec zelo podrobno poročali, da se ne bo zgodil še enkrat, kar se je zgodil, ker na konc koncu vemo, da vse to plačamo občanke in občani. Ne. Tako da jaz računam, da boste pač v dobro vseh občank in občanov dobro vodil to podjetje. Čeprav moram reči, kar sem že tudi rekel zadnjič, da kakšna velika kunšt voditi eno tako podjetje, mogoče je celo voditi neko komunalo v kakšni občini, ki ima veliko več dejavnosti, mogoče celo lažje in upam, da boste imeli dovolj časa, pa da boste zadevo peljali tako, kot je potrebno. Bi pa seveda bilo tudi dobrodošlo, ko smo bili že svetniki pri prejšnjem direktorju pri vas, da smo si malo ogledali, kako te stvari potekajo, kar je tudi prav, da smo o tem malo bolj obveščeni, da bi mogoče, ko boste vse skupaj dobro zalaufali, potem nas enkrat tudi povabili dol, da pridemo to pogledati, pa ni treba, da so tako polne in obložene mize kot pri prejšnjemu direktorju. Bolj mene saj osebno zanima dejansko, kakšno stanje bo in pa da bo cena spremljiva, pa da bo
zadeva laufala. Hvala lepa. Najprej hvala lepa za vprašanje. Z veseljem bom na ta vprašanje odgovoril. Upam, da sem si vse zapisal. Nisem poznal glih procedure, sem se dal šel za vsak vprašanje gor odgovoriti. Tako da, če sem pa kaj pozabil, bi pa samo prosil za prekinitev, pa bom tudi še to odgovoril. Kar se tiče cene. Seveda cena v primerjavi z prejšnjo ceno, ki je bila zdaj seveda drastično višja, kar tudi pomeni, da podjetje samo si vidi iz prvih grafov, da predno smo začeli z vsemi temi še dodatnimi poslovnimi odločitvami, se vidi, da se je po zvišanju cene nekako poslovni izid gibal okrog nič, kar tudi pomeni, da je to za podjetje, ki iz gospodarske javne službe nekaj normalnega, če je prava cena, pa pravi stroški, pa prihodki. Ko smo začeli z drugimi smermi, da kar tudi po določenih ukrepih, ki sem jih dobil s strani skupščine in tudi že prej sem imel jaz te pripravljene, ko sem bil v podjetju zaposlen kot tehnični direktor, ki sem jih večkrat izpostavil in jih tudi povedal, da si moramo to narediti, če želimo, okay, ne samo čakati na nek denar od občin, pa bomo dobili, pa si bomo še s tem denarjem kupili nove kulje, pa podpisovali račune, pa bomo rešili čez 2 leta ali pa še prej bomo prišli pa še po 3 milijone, ne? Kar se s tem nisem strinjal. Tudi s tako politiko, ki je bila pred mano, se nisem strinjal in sem tudi to javno povedal tudi vsem lastnikom. Kar se tiče Trbovelj, je tukaj zelo velik problem. Če, ki je bil eno izmed vprašanj, kaj, če jutri Trbovelj tega ne podpišejo. Če Trbovelj jutri tega ne podpišejo, s tem so se strinjali tudi, da po vsej verjetnosti bo mogel jeti podjetje v stečaj. Zakaj? Zaradi tega, ker jaz kot direktor po ZGO-ju imam to obveznost, da smo nelikvidni in ne vidimo nobene, bom rekel, podpore pri sanaciji v takšni meri, kot jo podjetje potrebuje, seveda je en izmed faktorjev tudi to. Vprašanje je tudi, kaj bo naredil Arso. Arso pa z tega vidika, ali nam bo lahko dal veto na OVD, to je okoljevarstveno dovoljenje, kar vemo, da mi brez tega dovoljenja ne moremo obratovati. Seveda posledično tukaj pomeni verjetno velik handicap za vse druge občine, toliko kot za Trbovlje, ker vemo še, da imamo do konca leta 2020 evropska sredstva, da v vsakem primeru bo treba podjetje sanirati, da ne bo okoljsko in požarno ogroženo, da je treba odlagalno polje urediti do te mere, da bo lahko funkcioniral, da je treba še zagotoviti naslednjih 30 let po zapiranju za vse okoljevarstvene zahteve in tudi za vse monitoringe, ki sledijo po tem OVD-ju. Lahka frakcija, kot je gospod vprašal, glede na količine po občinah. Seveda to je, bom rekel, kot mi, pred, nisem prišel res gor, sem zelo mal, sploh kaj vagal, pa kaj, tako da smo zelo težko prišli do nekih rezultatov, kar moram povedati, da smo prišli do teh, koliko imamo zalog, sem mogel celo najeti podjetje, da nam je z dronom posnel volumne, potem, da smo pa iz volumno zračunali količino v letežah. Tako smo sploh prišli, da vidimo, koliko imamo. Drugače bi lahko en rekel 3000 ton, pa smo končali. Ampak to smo naredili. Kako se tiče pa, da povem, da pa po občinah pa to ne moremo šteti, ker kamioni vozijo, zdaj pripride 3 tone, en tovornjak iz Litije, pa 7 ton iz Trbovelj, pa 600 kg iz Radeč, pa 2 tone iz Hrastnika in to cel dan vozijo. Ne? In to gre potem se zbira in gre v obtok, v predelavo, kjer je 5 ton na uro.
Ne, in to ne moreš reči, aha, te odpadki so pa od Trbovlj, te odpadki so od Hrastnika, te so od Litije pa Radič. Ne, to je nemogoče narediti. Delamo pa sortirne analize. Sortirne analize so pa pokazali, da so vseh pet občin kar enakovredno, kar se tiče odpadkov, glede urejenosti po občinah. To tudi zdaj vidimo, ko ločujemo mešane komunalno embalažo, kar moram pa povedati, da smo tudi naredili neke teste iz drugih občin in je treba pohvaliti za Zasavje o glede ločevanja. Kar se tiče, smo delali teste iz Ljubljane, Domžal in smo videli, da se dobi skoraj nič ven iz embalaže. Če pa primerjamo Zasavje, dobimo pa od 30 do 33 odstotkov sekundarnih frakcij, ki se dajo naprej prodati. Kar se tiče, seveda, koliko energije ločevanja odpadkov po občinah, seveda mi tam na Cerozo štejemo mrtve. Ne? To pride gor. Vete, to je treba predvsem urediti v vsaki občin posamezno, seveda preko komunal, preko obveščan. Mi smo tukaj seveda v vsakem primeru zraven vključeno, lahko tudi pomagamo, ne vem, z slikami, da vidijo. So te pa tudi vsi vabljeni, da lahko se to pri nas gledate kadarkoli brez pojedin, samo na kavic. Ne. Se pravi, tako kot gospod poslanec vprašal moje izkušnje, jaz imam izkušen imam 34 let delovne dobe, 31 let pa pol sem delal v steklarni Hrastnik in sem bil član ožje ekipe od leta 2010 do 2011 pri sanaciji steklarne Hrastnik, kot veste je bila 2010 minus 5 milijonov evrov in smo jo do 2017 spravili na 7 milijonov plusa, s tem, da smo še dali okrog 48 milijonov investicij v podjetje. Nazadnje moja funkcija je bila pa tehnični direktor steklarne, kjer sem vodil tri proizvodne investicije, vzdrževanje, pa še velik drugih nalog, ki niso mogoče v tej fazi tukaj pomembni. Kakšen način pripeljanih odpadkov komunal v Zasavju? Vse komunale imajo enak način, vozijo z smetarskimi avtomobili do nas, tam je raztros in mi damo te odpadke v obdelavo. Se pravi, samo mešane komunalne odpadke, biološke odpadke in kosovne odpadke. Kar se tiče pa embalaže, kot je tudi gospod poslanec govoril, če smo ok slušali, embalaža v bistvu sploh ni naša panoga, to je na državni ravni, tukaj so sheme, ki ima država čez in tudi ne bremeni ne občin, ne nobenega, ampak to država za ločevanje embalaže plačuje, kar je schema, v schemi je 6 odjemalcev in mi smo en izmed podizvajalcev enega podjetja v Sloveniji. Tako da mi delamo. Kar se tiče sodelovanja, jaz sem član SLO CERO, kjer smo v združenju, odkar sem prevzel funkcijo, še ni bilo nobenega sestanka, tako da to skličejo predsednik. Jaz sem se v bistvu dubil tudi vsem temi člani in sem jim dal pobudo, da je naslednji sestanek na CERZU in da bom tudi jaz prevzel eno izmed ključnih vlog in odgovornosti v združenju. Sodelovanje z ministrstvom ni glih na najboljši ravni, tudi ko govorimo o določenih pobudah, niti ni odgovorov ali pa jih predstavijo za neki čas prej. Želel sem imeti, dobil sem eno avstrijsko podjetje, ki bi lahko bili mi kot pilotni projekt za sežig odpadkov z katalizacijsko termografijo. Nisem prišel niti do tega, da bi me povabili, da bi jim to predstavil. Kdaj se bomo znebili odpadkov, je ena, bom rekel, skupno
odločitev, kdaj bo tudi se strani občin se to pomagalo narediti. Lahko samo podjetje z takim poslovanjem v velikih letih to naredi, ampak nakratko pa to, na kratek rok pa ne gre, ali pa lahko cena zelo, zelo visoka. Zakonodaja seveda je slaba, tako bi tisti, če koliko sodelujemo v tem ukrepu, ta ukrep, ki ga je država dala, se je nanašala na komunalno embalažo, kar pa ni nič povezano z podjetjem, kot smo mi, ker so, sem povedal, so to scheme. Poročanja v vsakem primeru bom delal normalno, tako kot ga bom delal še do zdaj in sem ga tudi naredil. Kar se tiče pa ogleda, bi pa res vas lepo vabil. Bili so tudi že poslanske skupine iz občine Radiče in sem jim vse predstavil in so lepo prišli na kavo in na predstavitev. Hvala, upam, da sem vse odgovoril. Konverzija pa ima, to so terjatve podjetja Ceros do občin, se pravi, mi smo dolžni te najemnine, ki niso bile plačane občinam in seveda to, ta konverzija gre noter v kapital. Zato, da zmanjšujemo minus, ki ga imamo, ker podjetje mora priditi na kapitalsko, najmanj na kapitalsko ničlo, da lahko zaprosi za grančne izjave, da nam ni treba imeti rezervacij, ker v letošnjem letu bomo mogli formirati 911 tisoč evrov rezervacij, ki bojo bremenile podjetje. Podjetje bo imel minusa 152 tisoč evrov do konca leta, ampak skupaj z tej rezervami bo pa malenkost čez milijon, ne, samo letos. Sečaj je vedno v tej možnosti. In to ni pozitivno, da so to konvertirali. Ampak to je prvi, ja, seveda, ampak v vsakem primeru bo to treba enkrat poštimati, ali ste danes ali pa ko je v stečajni masi, ker je po stečajna masa, so pa drugi izzivi, se pravi, do Evrope, do OVD-a. Razreševanje tega vprašanja Ceroza bi bilo veliko lažje, če bi vseh, se pravi pet lastnikov, bilo na isti ladji. Tukaj vemo, da je en lastnik potegnil ročno 8. marca letos. Pričakujemo, da bo tukaj prevladal razum, ker tudi ta lastnik ne more skočiti z tega krova dol. Ne? Čaka ga na konci ista usoda, kakor vse ostale. Sam še to, da je lahko na konče breku glavni krivc vsega skupa. Tako da tukaj le pričakujemo, da bo prevladal razum. Mi smo se danes pogovarjali o predvsem tudi vprašanju te možnosti, se pravi zelo hitrejše stabilizacije, se pravi likvidnosti firme, z ne čisto avtomatično konverzijo terjatov, ne, ampak z metodo, ki bi zagotovila, se pravi, da bi najemnine prešle v delež kapitalskega vložka, kar bi dejansko z dobro voljo občin lahko storili sorazmerno hitro in s tem zagotovili družbi res zelo hitro, breko, dobro, breko, pozicijo. Vse ostale, breko, koraki bojo bistveno bolj dolgotrajni, ki bojo na nek način težji in tudi bolj rizični. Ne? In tudi bolj rizični. Zdaj, jaz bi sam še tukaj rekel, ne? Tukaj, to je bilo tudi v razpravi izpostavljeno, kaj lahko občine naredimo, da bo breme za občane nižje. Prvo to, kar sem rekel, da izboljšamo likvidnost, da se bo hitreje prišlo do samo tiste cene, ki je res nujno potrebna, da jo plačujejo občani. Drugo pa, mi smo v lanskem letu, oziroma letošnjem letu, znižali to obremenitev z subvencijo, delno subvencijo, ker je bil tudi en korak v tej smeri. In tretje je tudi z ločevanjem. Zagotovo tudi z ločevanjem možen dodaten napor v tej smeri. In če smo letos recimo tudi uvedeli zabojnike za papir in tako naprej, vse to lahko v končni fazi prispeva k, se pravi, tudi še, bi rekel, tistim boljšim, bi rekel, izplenom
na koncu. Jaz bi s tem seveda zaključil to točko, predlagal, da seveda sprejmemo na znanje to poročilo, seveda pa želimo veliko srečne roke in pa uspešno delo direktorju naprej, predvsem pri razreševanju najbolj akutnih vprašanj v teh dneh. Hvala lepa. Dajem zdaj ta predlog na glasovanje. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 22. Kdo je za predlog sklepa? Prosim, če dvignem modri karton. 22. Vidite, direktor, vidi, smo enotni. Še v celem območju Zasavje moramo to pokazati. Hvala lepa. Hvala. Tako smo zaključili tudi to točko dnevnega reda.